Marta je gledališka skupina, ki nas je iz vseh vetrov pred leti na Socialni akademiji skupaj zbral igralec Gregor Čušin, naš ustanovitelj in mentor, ki je z nami in ob nas pri ustvarjanju in učenju. Prvo sezono smo se predstavili s svetopisemskimi skeči. Sedaj pa smo se odločili za skeče, ki so zabavni, včasih hudomušni, predvsem pa poučni. Ljudem želimo dati boljši del sebe. Danes smo z vami Franci Stanonik, Marjeta Cerkvenik, Vida Celarec, Marta Sikolonik, Ivanka Kuralt, Mija Jurgele in Natalija Brodar. Vsi se igramo, se zabavamo, učimo, uživamo. Vsak na svoj način, s svojim pogledom na svet. Je svet zgoraj, je spodaj. Se spuščamo po to bogano življenje. Koliko lepih stvari se nam zgodi v življenju, koliko zanimivih ljudi srečamo, različnih poti prečkamo, koliko odločitev sprejmemo. So prave ali napačne. Ni pomembno, naše so. Zanje nosimo odgovornosti. In zopet se igramo z odločitvami, idejami, mislimi. Kako lepo se imamo. Dilema hudičev. Vražjo šunko. A veš kaj pa jaz? Hudičeva jajca. Si ti videl današnji razpored mogoče? Kaj bomo delali? Ja sem, ja. Koga si ti dobil? Jaz sem pa dobil Ivana Zidaka. Ivana Zidaka? To je pa tako, kot bi bil na dopustu. Ko bi le lahko zamenjal s tabo. Poslušaj, kaj bom jaz naredil? Najbolj bom prevrnil skodelico vroče kavo njegovo naročje, da se bo dobro opekel. Ponavadi ga bi bil na kakšno tako preprosto finto, ali pa ga bom ruknil pri britju brade. Ponavadi ga dobim na tako preprosto finto, da ima potem razlog, da se skrega svojo ženo. Ali pa mu bom predrl gume na avtocesti. Izgleda, da imaš dober dan pred sabo, ko bi le lahko zamenjal s tabo. Ja? Zakaj pa? Koga si pa ti dobil? Gregorja Puškina. Igralca Gregorja Puškina? Ja. Poslušaj, jaz sem ga dobil samo za en dan in še to pred parimi leti in ga ne morem pozabiti, ker je govoril samo o Jezusu. Zdaj je še hujši. A res? Ustanovil je krščansko gledališče. In eno skupino Marta, danes smo jo tle neko Ljubljani. Ja, mečite na kmetiji, ješ? Ja, bub. In vse povsod se vtakne s tem svojim krščanstvom. Res je. Ampak, poslušaj, mogoče se pa ti bolj hecaš. Čakaj, resno te vprašam, a misliš, da lahko naredi kaj škode s tem? A če nam naredi kaj škode? Ogromno! A res? Naprimer, en njegov pijanski kolega si je ogledal njihovo predstavo in sprejel Jezusa. In zamenjal rujno kapljico za Jezusa. No, in
od takrat naprej oznanja veselo novico, kot temu pravijo kristjani, še svoji hčeri in ona resno razmišlja, da bi pustila drogo, da bi se nehala fiksa. Vrdamani Puškin, a bi mi lahko kaj pomagal pri tem projektu? Ni šans. En dan z njim je bil čisto dovolj. Sploh, poslušaj, jaz delam na enem novem projektu za naslednji teden, poleg redne službe. Kaj pa, če bi prosil našega supervizorja, da bi mi dodelil kakšno pomoč? Mi v volki zgodba. Bravo, tovariš. Kaj kave? Je, kar napači. Ti, Lucifer te hoče v svoji pisarni. Pri tej priči. Še to. Pozdravljen, Joško. Tukaj je tvoj stric Rafael. Pri nas vse po starem. Pozdravljen, Joško. Tukaj je tvoj stric Rafael. Pri nas vse po starem. Kaj pa je s tabo? Ja, poslušaj. Za te nov projekt, ki ga vadim za naslednji teden, se bom pretvarjal, da sem stric Rafael in vadim različne glasove. Povej mi, če je tole dobro. Pozdravljen, Joško, tukaj je tvoj stric Rafael, pri nas vse po starem. A je v redu? Pa se je jaz stric, poskusi z malce globjim glasom. Globjim? Pozdravljen, stric Rafael. Ne, čakaj, pozdravljen, Joško, tukaj je tvoj stric Rafael, pri nas vse po starem. A je v redu? Ja, to je že bolje, ja. Ampak, poslušaj, kaj pa, če ne bom slišati kot stric Rafael, kaj pa pol? Ne vem, recimo, da si prehlajen. Aha. Kaj pa, če bo začel na veliko spraševati? Nekaj si pač izmisli. Reci, da moraš nemudoma nekam oditi in poklopaš slušalko. Dobra ideja. Bom delal na tem. Mimogrede naj te spomnim, da mi še nisi oddal poročila o Ljudmili Polak. Zakaj pa ne, kaj? Veš kaj, ta Ljudmila Polak se pa dobiva z enim nekristjanom. Mislim, da ga bo spreobrnila. Ja, zakaj pa misliš, da ji to ne bo uspelo? Poslušaj, ljudem malokrat to uspe, to si mi ti sam povedal. Se ne spomniš? Ja, ti pa že. Ja, kdo pa je tisti fant? To je pa Zoran Jurkovič. Z njim poznujemo že dolgo časa, račun brez krčmarja. Poslušaj, potem se mi pa pred nekaj tedni skril še njeno sveto pismo in pomisli, v tem času niti enkrat ni pomislila nanj. Kaj šele, da bi ga poiskala ali pa brala? To! Brez svetka pisma nam ne more narediti nobene škode, kjer mi pa je. Ja, kaj pa je stava? Joj, tovariš. Moram biti paziti na Roka Cerarja. A ja? A sem ti že zdavne rekel, da moraš bolj paziti na njo? Poslušaj. Ja, kaj pa pravi Lucifer na to? Jezen je, ampak ne tako kot jaz. Prenestil me je v NLP oddelek. Kaj? V NLP? Slušaj, Rok Cerar je pa naš, sam za kamuflažo hod po cirku. Ja, ampak meni točno pomaga. A ne? No pa kaj s tem NLP-jem polno? Rekel je, da naj se spremeni v žarečo krogla in naj do sodnega dne krožim okoli sveta. Ne. Kaj se pa sekiraš? Ma sodni dan je že čisto blizu. Tako ti ne bo treba dolgo takole krožiti. Menda res, ja.
situacija postaja vse težja in težja. Amen. Hotel sem reči, ja, bratec. Poslušajte, včasih imam občutek, da mi bo kar tale rožiček odpadel od utrujnosti, ko se noči dan in dan in noč in dan trudim, da bi kakšnega človeka zvlekel v pekel. Jaz sem meni pa je, vidiš, komaj naputov. In kako sem poplačan za ta svoj trud, človek se kar naenkrat spreobrne in zveliča. Prav pogrešam te dobre stare čase, ko smo lahko našli in obsedli kakšnega astrologa ali pa šlogarco. Ja, to pa res. A se spomnite tistega starega cigana, ki smo ga obsedli? To so bili dobri stari časi. Kako je bil smešen in kako je bil navdušen, ko smo mu pomagali pri njegovih porokih. Kaj bi dal, ko bi lahko šli v Ameriko, Južno Afriko ali pa na Kitajsko in tam obsedli kakšnega šamana in igrača, ampak vsi mi trije, da bi vse to obsedli. Kam pa nam je treba hoditi tako daleč? A da ne? Tudi tukaj si lahko z marsičem pomagamo. In samo poglej, keš, imič, droge, alkohol, žuri, slava, zvezde. Na zvezde pa ne bi več stavil, jaz neč več. Jaz pa mislim, da dan danes ne moramo računati na prav nikogar več in na nič več. Vsak dan je težje in težje in svetemu duhu se je že čisto utrgalo. Kristjani so začeli vztikati nos že čisto vse. Upam, da ne pride do kakšnega verskega priporočila. To bi me čisto strlo. Ja, čisto ste me razočarala, fanta. Ja, kako pa mislite narediti še kaj dosti škode s tako negativnim razmišljanjem? Sicer pa ne vem, zakaj bi se trudili kristjane čisto spreobrniti, če je dovolj že to, da jih napravimo za mlačne kristjane in že jih imamo v svojih krepljih. Kapisko? Ja, ampak jaz sem dobil Gregorja Puškina. Ja, igralci, kot je Gregor Puškin, ti nam pa lahko naredijo ogromno škode. To pa res. Ampak ni jih čisto za odpisati. A da ne? Samo preusmerimo njihovo pozornost stran od Jezusa. Malo po malo pa jih prinesemo naokoli. Spomni se, kje je bil apostol Peter, ko smo ga zasačili pri laži, ko je zatajil in saj veste koga. In potem, kako je oddaleč sledil, saj veste komu. Naše delo je preusmeri ga na stran pot, čeprav čisto malo in že je tvoj. No, ja, to bi imelo smisel. In tem ljudem se reče nepobožljivi grešniki. Nepobožljivi grešniki. Pozor, celotno peklensko osebje, oltar kliče k napredovanju. Vsi dosegljivi hudiči se javite v oddelek 666. Gremo, fantje. A gremo danes po službi na kakšne angelske piškotke? Ja,